Kar se tiče razprave in pa poenostavitev in vseh teh debat, mislim, da moramo na začetku zelo jasno povedati, da največji sovražnik poenostavitve so velike spremembe, novi pristopi, nejasna, prepozno pripravljene politike, in ko poslušam zdaj že kar spomladi 2018, se bojim, da se nam bo zgodila podobna nesreča, kot se je zgodila kohezijski politiki, ki je bila z velikimi spremembami nejasna in ima danes zelo velik problem s črpanjem. Zato moramo imeti dokumente pravočasno in bojim se, da smo že v zaostanku. Drugo, kar se tiče denarja za kmetijstvo. Mi zmanjšujemo sedaj denar, pa napovedi so take, danes plačujemo približno 0,4% BDP-ja in se kar nekako vsi strinjamo, da za prehransko varnost je to preveč, da so preveliki denarji, nobenega problema pa nimamo s tem, ko govorimo, da imamo pa za NATO prispevek 2%, da ga moramo plačati. Se pravi, 5krat več kot za prehransko varnost. Prehranska politika in kmetijska politika je tudi socialna politika. Evropski potrošnik da med 10-12 pa tam do 16-18% svojih prihodkov za hrano. Nikoli ni to tako malo. Na drugi strani pa imamo kmetje, ki so v vedno slabšem položaju, kar so statistike zelo jasne, in predvsem mislim, da si mi morali postaviti cilj, kako spodbuditi družinsko kmetijo, kako ohraniti tudi srednje velike kmetije, kako tistim, ki so z manjšim kmetijam na začetku z neko večjo podporo, pomagati zagotoviti nek prihodek, kajti te kmetije bodo tudi nosilci zelene politike v kmetijstvu. Na majhnih kmetijah je možno pričakovati veliko več teh zelenih ukrepov. Naprej poštena delitev med državami, med kmeti, kakšen odnos bomo imeli do kmetij 1000 hektarskih, 10 000 hektarskih, grebingov. In mislim, da mi rabimo praktične odgovore, ne pa velike splošne parole, iz katerih se lahko vsak predstavlja po svoje. Kar se tiče zelenitve, mislim, da je potrebno čim več kmetijskih površin dati preko navzkrižne skladnosti v prijazne do okolja, ljudi, živali prijazne prakse, od tam naprej pa potem pošteno ta denar razdeliti. Pomembno je tudi, da bomo spodbudili generacijsko obnovo na kmetijah, to je nujno, in s tem posledično tudi možnost za več znanja, digitalizacije, da bomo lahko govorili o preciznem kmetijstvu, da bomo lahko govorili tudi o pametnih vaseh, kjer bo to podeželje živo, kjer bodo živeli lahko tudi starejši kmetje in pa ostali, ki živijo na podeželju, pa si ustvarjali dovolj prihodka.